Občutki so super, končno je prišel ta 20. november. Fajn sem se imel, bilo je korektno, tako da zdaj smo pa v takem pozitivnem pričakovanju. Kakšen rezultat pričakujete danes? Realno drugi krok. Kakšno razmerje, znate kaj napovedati? V bistvu, tako kot smo se že prvič pogovarjali pri meni, vse pričakujemo. Dejansko se mi zdi, da v Krškem smo tako nekje blizu. Ne? Upate napovedati svojega protikandidata, mogoče tudi danes ne bi? Ne, pa tudi ga ne bi upal, ja. V bistvu je bilo umerjeno, mogoče bi mogel, ali pa za drugi krok bo treba malo bolj konkretnih stvari vezanih na Krško govoriti. Veliko se je v tega jeka vrtel, kar dejansko gre za najpomembnejši projekt, ampak še zmeram. Ne. So tudi mikro stvari, ki se jih bomo mogli v Krškem lotati. Ste dobro spali danes? Odlično, čeprav bi še malo spal, ja, ampak smo bili zmenjeni, da pridem že malo zgodi, tako da evo ga sem tle.